Košar folk in dobrodošli v novi YouTube video, dobrodošli v novo epizodo Road to Show serije. Kot ste prebrali iz naslova, danes bom odgovarjal na vaše vprašanja. Sem dal na IG story, da mi postavite čim več vprašanj in jih je prišlo dosti in res dobrih in zanimivih, tako da hvala vsem, ki ste postavili vprašanja. Kot vidite, lih kar bom štartal po OG snemalca tega YouTube channela Valija in gremo v fitness, kjer bom jaz danes treniral push workout. Od zdaj naprej so vsi push workouti večinoma malo bolj fokusirani na prsa, današnji pa bom imel tudi vsaj eno vajo za sprednja ramena. Kaj se kaj dogaja glede prepa? Zdaj od zadnje epizode Road to Showa se je telo in pa kilaža krepko še kar spremenila. No. V prejšnjem tednu sem zgubil več kot kilo in pol, s tem, da smo samo naredili minimalno spremembo 200 kalorij, tako da se je lahko kar rečemo odblokirala ta kilaža, ki sem vedel, da bo najbolj problematično na začetku, da se odblokira, da začne padati. Trenutno, danes jutri sem bil 93,1, tako da zdaj je cilj za naslednje 3 tedne do 16 weeks out, torej zdaj sem 19 tedno do tekme, torej plan je, da ko bom 16 tedno do tekme, da bom nekje okoli 90 kil. V naslednjih 3 tednih moram zgubiti 3 kile in zdaj lahko rečem, mogoče ajde zaostajamo za tem nekem res perfektnem schedulom ene pol kile, glede na koliko bi mogel biti danes, glede na plan. Zdaj ta teden, koliko se je pač premaknila kilaža, je res zelo pozitivno in moje telo se je ful spremenilo, ful maščobe sem zgubil. Se mi zdi, da sem tudi nekaj mišic zgubil, tako malo polnosti, malo sem bolj flat, ker sem toliko pač zgubil v enem tednu, ne. Kot sem rekel, pač smo naredili minimalno spremembo 200 kalorij in je telo reagiralo, kot je reagiralo. Trenutno sem na 3500 kalorij na dan s treningom, 2950 kalorij na dan brez treninga, na rest day, torej vsake 4 dni. Kardio pa mislim, da je nespremenjen glede na zadnje, ko sem govoril z vami o prepu, in sicer 30 minut na upper body day se in pa 40 minut na rest day se. Danes je upper body day, jaz treniram zdaj zvečer, sem jaz že opravil današnjih 30 minut kardija prej, tako da danes je double gym session, enkrat samo kardio in zdaj pa samo push workout. To je to, grem jaz po snemalca, mislim, da sem povedal vse, gremo zdaj na trening. Let's push some heavy ass weight. Ok, evo ga folk, začenjamo današnji trening, torej prvi premik za lateralna ramena in potem gremo na delo za prsa, torej pec deck, incline smith machine press in flat machine press. In potem še eno vajo za ramena in dve za triceps, tako da mislim, da bo to današnji trening. Začnemo ramena, da jih lepo segrejemo, en working set in potem gremo na še prvi working set na pec decku za prsa. Let's go. In the Shinobi world, it's not how you live, it's how you die. The Shinobi's life is not measured by how they live, but rather it's measured by what they managed to accomplish before their death. And looking back, my life has really been full of nothing but failure. It's almost unbearable, isn't it? The feeling of being all alone. I know that feeling. I've been there, in that dark and lonely place. But now there are others. Other people who mean a lot to me, and I won't let anyone hurt them. That's why I won't ever give up. Because people called me a failure. I'll prove them wrong. Lessons I learned are what honed me. I swore I'd accomplish a deed so great that it would obliterate all my failures. I die a splendid Shinobi.
At least that's how it was supposed to go. Just give up! I'm trying to make me give up! Glavni trije premiki za prsa zaključeni, zdaj gremo na tega enega za sprednja ramena in sicer ta machine shoulder press, tukaj res pečejo sprednja ramena, ful dobro jih čutim in potem še dve vaji za triceps in sicer push down in potem neki overhead, da bom šel unilateral ali rope z obema dvema rokama, tako da to je to, gremo zaključiti trening. Emotions, they escape the unknown. Said that you're looking for what's inside my head. Don't know how to say it, but there's nothing of me left. Try all that you want, baby, you can be my guest. You can be my guest. Preden začnemo z Q&A, jaz sem lik danes jutri dubil mojo Jim Beam tle naročilo, ker pač ta unboxing se mi zdi, da res že dosti časa nismo naredili od Jim Beama. Bo pa zelo hiter, kot sem rekel. V tem prvem majhnem paketku res tok ovsenih kosmičev, potem imamo neke suplemente, omega 3, potem imamo železo in vitamin D3 plus K1 K2. Tukaj so tudi neka oblačila, ker baje, da je prišla neka nova kolekcija oblačil. Liquid Chalk, to sem si vzel za zelo specifično vajo, sicer za RDL se v fitnessu, ker jaz imam vedno potne roke in potem vedno zgubljam grip na RDL-sih. In Liquid Chalk mislim, da je najboljša opcija za ne umazati cel fitness in za dobiti tisti grip, ki mi rabi na RDL-sih. Potem imamo ta ingver in kurkumo, kar 4 ta avokadova olja sem si vzel. To sem si vzel,
kafse. Da bom imel popolnoma svoje, pač Jim Beam ima svoje kafse. Zdaj, res je, da so te, ki imajo samo en ta železni, bilo bi boljše, če bi bila dva. Vseeno, pač zdaj sem si vzel res, da imam te svoje, za svoje lateral raise, za svoje pulloverse. Edini novi izdelek, ki sem si ga vzel, je glutamin. Sva imela en pogovor z Luko Kaverjem, v fitnessu mi je priporočal ta glutamin za... Pač samo za optimizirati čim bolj prebavo in pač gut health. Sem upošteval njegov nasvet, ki ima malo več experience kot jaz. In bom probal, no? Bom probal res ta glutamin in bom potem videl, koliko bo to koristno za me. Potem imamo cluster dextrin in potem riževe beljakovine. Ena, dva... Takšni športni joggersi, malo bolj tanki. Iz te iste kolekcije, te zelo podoben material. Shorts v tej belo-sivi barvi. A hoodie. Spet pač ta nek športen. Tašna kapuca, brez nobenih stringov. In odzadaj nek tašen športen material z nekimi pikicami. Ne vem, če se koliko se vidi. Jim Beam Tech Fleece. Kratka majčka v črni barvi. Isti hoodie, ki je bil prej. Samo pač še v črni barvi. Tisti šort, ampak v črni barvi. In še ta kratka majčka v tej desert beli barvi. Modern podcast setup v Poistli. Sem si tudi oblekel ta kompletek. Zelo, zelo komfi. Grem začeti z vprašanji. Tista, ki bojo podobna vprašanja, jih bom dajal skupaj, oziroma pač bom jih skupaj prebral. Si kdaj razmišljal, da v prihodnosti ne bi bil več neti? Potem je še eno tačno vprašanje, a razmišljaš o Dark Side-u po neti competitionu? Ne, ostal bom neti, pač ostal bom neti folk, kot sem rekel, mene tista pot, da bi zašel v posebne dodatke, me ne zanima. Zakaj to? Prvo, ker me ne vleče ta pot, da bi postal profesionalni bodybuilder in da bi lovil Olimpijo dovolj. In mene zanima dovolj zaradi pač zdravstvenih razlogov. Jaz že v svojih 12 letih nogometa sem razumel, da neko napakico z srcem imam, kakšenkrat se mi je med nogometom tako kar random srčni utrip dvignil na 200+, in sem šel narediti kakršnekoli teste, vse. In niso mi točno znali povedati, kaj je. Da bi zdaj riskiral tu moje zdravje z steroidi. In ja, ok, bolj nekateri bojo rekli, ja, se steroidi pač v majhnih dozah, ti ne more nič narediti, res je. Ampak, kot sem vedno rekel, moje mnenje je, da so steroidi smiselna stvar samo za tiste, ki si želijo postati profesionalni bodybuilderi. Za tiste, ki jemljajo steroide za zgledati dobro na plaži, pač so delužen. Ker jaz vem, da bom zgledal dobro na plaži, tudi če sem neti, ne? Vse, zdaj ne bom imel kot tisti, ki so na steroidih in znajo vse trenirati, nažalost. Večji, po mojem del, večji del folka, ki uporablja te substance, pač nimajo pojma glede treninga, glede prehrane, glede regeneracije in zato tudi izgledajo kot pečeni krompiri in nekateri natural, ki delamo za prav stvari, lahko izgledamo boljše kot nekateri, ne? Potem, itak, ne morem se jaz primerjati s tistimi, ki so na steroidih in delajo vse prav in imajo dobro genetiko, ne? Kar je tudi edino pravilno in logično, ne? Bom ostal neti, ker jaz, če bi šel na to, bi šel all in z ciljem, da postanem profesionalni bodybuilder in to apsolutno ni zdrava pot in to me pač ne zanima dovolj. Tako da, that's it. Kaki je competition weight? Zdaj ne vem, če tu misliš, kao če je kakšen limit na teži, ali kakšna je teža, ki jo jaz pričakujem, da bo. Glede limita ne, ni nobenega limita, pač v tej moji federaciji, ker je neti federacija, ni smiselno postaviti nobenega limita. Zdaj mislim, da če sem prav prebral, če v mojemu klesu, torej Classic Physique International, torej če nas je več kot 10, se mi zdi, da nas potem razdelijo glede višine, torej na short in tall, ampak mislim, da glede weight divisiona pač ni. Koliko jaz pričakujem, da bo teža, ne vem, jaz mislim, da bo tam nekje okoli 80. 78, 80, realistično mislim, da bo tam nek ta weight, na katerem bo pristal in kjer bo pač ta stage ready, ne? Ampak to je samo predvidevanje, bomo pač videli septembra, kje bom na prvi tekmi.
Koliko kcal boš imel približno one week out, če že veš? Ne, ne vem, nimam pojma. Pač, to so vse stvari, ki so odvisne. Pač, tu folk ni nič fiksnega, to je odvisno od človeka do človeka, od metabolizma do metabolizma, od izkušenj do izkušenj, tako da nimam pojma, kje bom pristal, trenutno sem na 3500, zdaj v prejšnjem katu, ko sem bil na najnižji točki, tam okoli 80 kil, sem jedel 2700 kalorij, potem itak v peak weeku pride do velikih sprememb, ker se je treba napolniti za tekmo, tako da v peak weeku se začne z polnjenjem ogljikovih hidratov, ne, tako da tam bojo mogoče na začetku peak weeka bo kakšen res low day za zelo malo ogljikovimi hidrati in potem 3-4 dni do tekme bova z leotom začela filati moje telo z ogljikovimi hidrati, da se pač napolne čim več in potem mogoče lih zadnji dan pred tekmo se nekako omeji vse skupaj glede vode, glede hrane in se pač res spremlja. Vsak obrok, ki bom dal tisti one day out vase, bo po vsakem obroku bo potrebno res analizirati, kako je telo reagiralo in tako naprej. Bo še zelo zanimivo, komaj čakam. A misliš, da je brez dobrih genetiksov možno priti zelo daleč na neti tekmah? Ne, pač ne. Ni tu, da zdaj v neti federacije grejo tisti ta slabi, ko gledam tiste top tier netter bodybuilderje, to so tašne genetike, to so tašni atletici, da je res wow, pač, tako da mislim, da je popolnoma isto, da tudi v neti federacijah pač imajo prednosti tisti, ki imajo dobro genetiko in če imaš slabo genetiko, boš pač imel slabo genetiko, ne glede na to, ali si enhanced, ali si ne. Koliko približno bo te finančno prišel cel prep in tekma, če ni skrivnost? Ne, apsolutno ni skrivnost, pač lahko že breakdownam. Bom tukaj dal res vse, kar je že bilo, vse, kar bo še. Registracija v mojo federacijo za leto je bila 100 evrov. Prijava za tisto eno tekmo v tisto mojo eno kategorijo je bila 120 evrov. In potem še poleg teh 120 evrov, za to tekmo moraš tudi dati 50 evrov kot kontribucija za vse tiste antidoping teste, ki bojo opravili. Ker ne testirajo vseh, ampak testirajo samo tiste, ki je vredno testirati, ki mogoče izstopajo, verjetno zmagovalce vse testirajo. Potem, tle, moj classic fizik kostjum, moje gatke, 60 evrov. Potem še ena stvar, ki bo zdaj prišla čez 3 tedne, bom investiral, ampak dobro, to ni vezano, ampak to je pač, ker jaz hočem investirati vase, bom investiral v coaching session z Daniel Coffinom, ki je en zelo prepoznaven, pač zelo dober v zadnjih časih posing coach iz Amerike, tako da en session z njim bom imel, pol urni se mi zdi, to je tam nekje 90 evrov. Potem tanning, torej barvanje na dan, oziroma dan pred tekmo in dan tekme, od Pro Tena mislim, da je tisti base package, to moram še se naročiti, to bo 90 evrov. In potem imamo še pač vse logistične stvari. Torej z ekipo bomo šli na prvo tekmo v Milano, z avtom, torej z Leotom in z snemalko Ano. Cestnina do Milana je 50 evrov, 50 evrov za nazaj, dva tanka, recimo odvisno koliko je benzin, 120, 140 evrov. Odvisno, mogoče tudi 150, kakorkoli. To stanovanje je bilo okoli 100 evrov na noč, tako da 300 evrov. Tako da to so glavni stroški, kot vidite, pač je res dosti. Tudi tam, če zmagam, pač ne dobim nič iz denarnega vidika. To pa je zdaj gledano samo za prvo tekmo. Torej, ta prva tekma je regijska. Če potem tukaj dobro, potem grem na državno, ki je začetek oktobra. In če tam še na državnem, ponovim, torej državno je v Firenca, se potem ponovi recimo še enkrat stanovanje, se ponovi in poveča benzin in pa cestnina in potem če še tam, dobro, potem je še evropska tekma oziroma Mister Universe v Budimpešti. Če je kakšno leto, ki bo iz finančnega vidika zafrknjeno, bo to letos. Letos je dobro leto za uporabljati kodo MAX5 na Gym Beamu, apsolutno. Dobro leto je za podpret
moj brand for my future. Videl sem nekatere youtuberje, tudi slovenske, da bi mogoče dal moj PayPal link na voljo za te neke direktne donacije, ki bi bile res potem uporabljene samo za nek specifičen namen. V tem primeru bi bil moj prep. Dajte prosim, tukaj je zdaj govor ali tukaj ali tukaj. Zdaj letos za ta prep, ne vem koliko bo tekel, ampak kot ste videli, pač teh stroškov je še kar. Tako da, dajte glasovati, če bi bili za to, če je to dobra ideja in bom upošteval vaše mnenje. Naslednje vprašanje, kaj pričakuješ po stageu? Cilji po tekmi. Ej, nimam pojma. Jaz grem v te tekme z mentaliteto, da hočem zmagati, da hočem vse osvojiti, da hočem priti čisto do konca. Zdaj, kaj se bo zgodilo, nimam pojma. Jaz bom delal na sebi, da prenesem čim boljšo formo. Pa niti se nočem stresirati preveč s tem, kaj je v prihodnosti. Pač hočem uživati zdaj v trenutku, zdaj, ki sem v tem prepu, ki sem si zbral to pot. To je realistično moj odgovor, pač trenutno zdaj mislim samo na uživati. Vsak dan delati to, kar moram delati in verjamem, da se bo vse izplačalo. Se dolgoročno v bodybuildingu vidiš bolj kot coach ali tekmovalec? Absolutno, če že se vidim pač kot coach, prav zato sem že lani sva skupaj z Leotom začela za For My Future coachingom. Jaz se dosti bolj vidim kot nekdo v nekem poslovnem svetu. Bodybuildinga, fitnessa, kakorkoli, poslovne stvari okoli tega, okoli svoje ekipe, skupaj z Leotom. Verjamem, da on ima dosti večje cilje glede tekmovalca, glede biti tekmovalec. Prav zato sem pač tudi skupaj začela For My Future Coaching, prav zato sem tudi njega dal kod glavni obraz For My Future Gymwear-a, torej mojih oblačil. Vsak ta nek dober atlet, tudi Chris Bumstead ima okoli sebe res celo ekipo. Tako da jaz se vidim bolj kot takšna oseba. Tvoje življenje s puncami, kakšni so tvoji cilji glede punce, družine in otrok? In potem ta zadnje pravno agresivno vprašanje, zakaj nimaš nobene punce? To je verjetno kakšna punca napisala. Družino, jaz sem pač tašen old school, kot sem rekel, hočem imeti relationship. Glede otrok, ne več kot tri. In če so tri, je dva fantka, starejša in ena mlajša punčka, tako da lahko ona dva ščitijo njo, oziroma če sta dva fantek punčka, fantek starejši, da lahko njo ščiti. Trenutno tudi vidim ful, da je še posebej pri nas mladih, da je ful to neki kao, kot je bilo to zadnje vprašanje, zakaj nimaš punce? Zakaj moraš imeti punco? To je ena najpomembnejših odločitev, ki jih boš naredil oziroma naredila v svojem življenju. You gotta take your time. Jaz sem tašen, ki ne bom tle neki spuščal svoje kriterije, svoje standarde, samo da sem z nekom. I'm good alone. Jaz pač živim svoje življenje, delam na sebi, razvijam samega sebe, in verjamem, da pač te ljubezen najde. Če ti greš iskati ljubezen, vedno našel nekaj, kar je nižje oziroma je manj vredno tega, kar si ti realno zaslužiš. Take your time, delaj na sebi in prava oseba prej ali slej bo že prišla. To je to. Tvoje mnenje glede nikotina in izdelkov, ki ga vsebujejo. Fuge, pufi, cigareti. One word. Delusional. To. Smo prišli do konca vseh teh najbolj zanimivih vprašanj. Še enkrat, hvala vsem, ki ste mi postavili vprašanje na Instagramu. Če me še ne followš na Instagram, daj pejde me pofollowat na Instagram. Sem bil že na 4K followers in zdaj kar me nek folk unfollow, tako da, če me ne followš na Instagramu, pejde me pofollowat. Dejte prosim v komentar napisati svoje mnenje glede tistega o PayPalu, poleg tega, da označite, da votate tam na tistem polu, ki je bil za označiti. To sem pač dal samo kot del, ker sem videl, da tudi nekateri drugi veliki youtuberi pač imajo to na voljo in potem, ne vem, mogoče financirajo svoja potovanja s tem in tako naprej. Zdaj, v mojem primeru bi to bilo zdaj samo za prep, samo za te tekme, tako da let me know in the comments. To je to od mene in se vidimo naslednjo sredo ob 6 v novem YouTube videu. Peace! We'll be right back.
Thank you.